Jaz bolj zve stara boljše. Ker te kratko da, da vse je od sebe, ko misli, da zadnji. Ja, no, veš to? Ne, ne, kolar. Kolar je pa lepi pan. Pa kaj je tukaj? Ja, ja, poslal vam je. Ja, krasno. No, vsem obrn, prosim. On je... Umetniš. G, generalni dirigentski generalni muzik direktor. GMD. In zdaj lahko prosim, ti, ko imaš lepe glase, boš to prečitala doma. Ti boš si to na pamet naučil? To sem vedno počel. Ti boš to pokazala kolegom? Doma. Glasbenikom.